delal kar Petrovčko, ali ti najbolj v bistvu skrbi za to, za enkrat še eno, do nadaljnega za nacionalno točko Urban. Predstavlja sam razpis. Potem bi pa v nadaljevanju na konkretnih, o konkretnih projektnih idejah se pogovarjal. Tiste, ki ste predlagali projektne ideje, bomo prosili za ene 3-minutno predstavitev. Vsem skupaj, potem bi se pa, če nas bo dovolj, se razporedimo po mizah in se o posameznih konkretnih idejah pogovarjamo naprej. Tako da, Petra, kar prosim. Jaz bom, da me boste slišali, če ne lahko gledate bolj naprej, ali pa bom zelo formo. Če bodo tako vprašanje, lahko tudi kar sproti že vprašate. Torej, gre za razpis za akcijska omrežja. Zato se ne bom preveč ponavljala, Urbak je program Evropskega teritorijalnega sodelovanja, spada med medregionalne programe, tako pred ESPO-om Interact. Sofinancirane strani Evropskega sklada za regionalni razvoj, držav članic in partnerskih držav, torej poleg držav članic EU, tudi Švice in Norveške. V bistvu poteka program od leta 2002, od takrat je sodelovalo skoraj 1000 mest oziroma občin v 139 mrežih. Ja, mogoče še to, ker smo rekli, da je to malo manjši program, v bistvu skupni proračun programa je 96 milijonov, kar je pač primerjali z drugimi evropskimi programi, veste, da je mali budžet. Glavno upravljanje je v Franciji, francosko ministrstvo pristojno za urbani razvoj. In pa upravlja pa ga v bistvu nadzorni odbor, ki je sestavljen iz predstavnikov držav članic, ministrstva, tako kot je na primer Tomaš Kovačič, in pa predstavnikov komisije. Glavni cilj programa je spodbujati celostni trajnostni urbani razvoj v Evropi. Zdaj, kaj mislimo z tem celostnim? V angliščini temu reče integriran, torej integriran vertikalno in horizontalno. To pomeni, da povezuje različne ravni upravljanja, od lokalnega, regionalnega, imamo nacionalnega in evropskega nivoja, in pa horizontalno, torej da upošteva vse vidike razvoja. Okoljski, družbeni in pa ekonomski vidik. Ciljno so lokalne uprave. Oziroma, po drugo, so temu rečejo mesta, pri nas to pomeni v bistvu vse občine, vse lokalne uprave, socialna skupina, podarek torej na ljudeh, torej uradniki, ljudje, ki so zaposleni na občinah, oziroma zdaj v tem primeru tudi v javnih podjetjih, v primeru tega razpisa, torej tisti, ki oblikujejo politike, tisti, ki potem te politike sprejemajo, njih odločajo, oziroma jih potem izvajajo. Zdaj, pri Urbakt se pogosto reče, da je v bistvu ključna ta Urbakt metoda. In kaj to obsega? To je v bistvu celostni pristop. Celostni pristop to je ta torej integracija vertikalna horizontalna, torej upoštevanje različnih sektorjev in ravni upravljanja. Potem participativni pristop, torej ključne, da partnerji vključujejo deležnike na lokalni ravni, kar smo tudi nas kar nekaj tudi slišali. Potem mednarodna izmenjava, torej način dela v programu je v bistvu to učenje, izmenjava na partnerski del mesti, da se učitajo od kolegov v drugih evropskih državah. In pa strokovna podpora. Pri Urbakt je ključna, v bistvu ta strokovna podpora, vi imate tudi mrežje vodilnega strokovnjaka, imate ad hoc strokovnjake, potem so strokovnjaki, ki delujejo na ravni programa in v bistvu ves čas vaše delo spremljajo, oziroma tudi podpirajo. In v bistvu tudi sam program z različnimi pristopi strokovno podpira vaše delo z različnimi dogodki, materiali in tako naprej. Torej, samo del programa delimo na
To so mednarodna omrežja, torej omrežja so tisto ključno orodje tega programa. Poznamo akcijska, izvajalska in prednostna omrežja. Ta razpis daje za akcijska omrežja. Akcijska action planning. Glavni rezultat omrežja je action plan, integrated action plan, torej pač ta celostni akcijski načrt, zato jih imenujemo akcijska omrežja. Izvajalska se pa potem v bistvu bolj osredotoča na izvajanje teh akcijskih načrtov, prenosna pa na prenos dobrih praks. Ampak zelo v bistvu se bomo bolj osredotočeni na akcijsko omrežje. Potem druga v bistvu skupina aktivnosti je krepitev zmogljivosti. Tukaj gre za skozi to strokovno podporo, v bistvu za celo vrsto usposabljanj in izobraževanj, ki se namenjajo torej tem ljudem, v bistvu posameznikom, strokovnjakom, ki ali praktikom, ki v programu sodelujejo. In se v bistvu izvajajo na različne načine, torej dogodki, imate poletne univerze, nacionalne izobraževanja, zato ko mlad se bo izvajala, ko se bo dobro izvajala nacionalna izobraževanja, partner je prenosnih omrežij za Slovenijo skupaj s Hrvaško, mislim, da v Novi Gradu. Torej, isto res široka paleta podpore pri krepitvi zmogljivosti. In pa potem zadnja skupina aktivnosti je kapitalizacija in komuniciranje. Upak se zelo prizadeva, da se vse to znanje, ki se v programu zbira, uči in zgodi, da se v bistvu širi, izmenjuje tako znotraj programa med pomočnimi partnerji, kot tudi širše. In tukaj v bistvu je tudi v bistvu ta naša vloga, nacionalne upak točke, da v bistvu to znanje širimo z različnimi orodji prek srednjih strani, prek publikacij in tudi dogodkov. V bistvu v tem programskem obdobju se je ena skupina akcijskih omrežij že zaključila s delom. Rezultati so predstavljeni v tej publikaciji, ki ste mislim, da vsi dobili. Zdaj. Yeah. Če še niste, ki so pa še tam. Ja, s tem torej lahko dobite nekaj uvida v to, kaj je v bistvu ta akcijska omrežja. Kaj so že bile teme, ki so bile že pokrite, da ne bi se ponavljali? Tudi to, ja. In zdaj se bila s ponosom najavila nov razpis, ki je zadnji razpis v tem programskem obdobju. In v bistvu ostalih financ v programu je za nekje 23 akcijskih omrežij. Seveda si želi program, da bi, da bi po čim več, da bi res se jih čim več izvajali. Komu se namenjena akcijska omrežja? Torej, kot sem se že malo nakazala, so nekako tri ključni dejavniki, ki jih pač nekako morate izpolnjevati, če je to ustrezen način dela za vas v akcijskem omrežju. To pomeni, da imate nek problem, zaznavate neko potrebo, ki jo želite rešiti z pripravo celostnega akcijskega načrta. Torej, da razumete, da je orodje, ki ga potrebujete za reševanje problema, nek strateški ali akcijski dokument. Potem, da si želite delati na ta način, torej nekaj izkušnje, da s tujimi partnerji se učiti, da se ste pripravljeni na ta način dela, ki je mogoče malo drugačen, kot ste ga sicer navajeni, in pa tudi, da si želite vključiti lokalne deležnike v pripravo tega akcijskega načrta. Razumete, da je ključno, na lokalni ravni sodelovati z deležniki, ki se je tema, ki jo želite naslavljati, tiče. Torej pač te tri glavne komponente. Priprava celostnega akcijskega načrta kot glavnega outputa vašega dela, sodelovanja torej na mednarodni ravni in sodelovanja na lokalni ravni. Kaj odlog ponuja? Torej učenje, od kolegov po vsej Evropi, v bistvu dostop do znanja najširše, ne samo znotraj omrežja, ampak tudi v bistvu v celotnem programu. Potem, kar je novost pri tem razpisu, je možnost, da se del proračuna nameni preiskavi.
preizkušanju nekih manjših rešitev v, v mestu, torej na lokalnem nivoju. Zdaj ne želijo sicer govoriti o številkah, ker to v bistvu potem v drugi fazi in še ni čisto odločeno, ampak nekje recimo 5 do 10 tisoč evrov bi se naj namenilo preizkušanju neke rešitve v praksi, pač v lokalnem nivoju. Kaj to bo, se bo še kasneje pač izpravljalo, ko se delalo v prvi fazi, ampak tukaj bi imali en del poročena bil rezerviran za to. Kaj bi to zmogljivo, ste to smo že rekli, da ste pri finančnem viru, to sem mogoče vse premala, moja zaznanja, Torej gre za dvofazno potovanje, za dvofazno prijavo. Za to prvo prijavo zdaj se v bistvu prijavljate za prvo fazo. Torej, celotno potem delovanje mreža delo mreža traja 2,5 leta. Zdaj se prijavljate za prvi 6 mesecev, potem po 6 mesecih se da prijava za drugo fazo, ki traja še 24 mesecev. Zdaj mogoče še časovnica, 17. april je zdaj rok za prijavo, potem poteka ocenjevanje, ki se bo zaključil nekje junija in konec junija, 26. junija, beseda nadzorni odbornik, takrat načelno tudi predlog ocenjevanja komisije. Torej takrat boste se izvedeli rezultati. Potem pa mislim, da je to zdaj prvič, da je dejansko med potrditvijo in začetkom izvajanja prve faze nekaj časa, torej da to poleti mine in v bistvu potem z 2. septembrom se začne danes kot to 6-mesečno obdobje prve faze. In potem tudi v marec 2020 pa potem rok za odvajo prijave za 2. fazo. Mogoče čisto, to je zdaj še malo oddaljeno, ampak čisto za predstavo, potem se v bistvu prej še delo mreži se priključilo konec maja 2020. Kdo je upravičen? To smo tudi govorili. Urbak vedno upravičen se deli na mesta in ne mesta. Torej mesta v našem primeru pomeni vse občine. Vse občine so upravičene. Prijaviteljice, to je vodja mreži. In pa tokrat tudi javno podjetje. Znamen imamo to definirano kot Local Agencies Defined as Equivalent Public Organizations, set up by a city, torej da je ustanovila občina, so v delni ali v celotni lasti občine. Potem tukaj dodajo še en stavek, da so pristojne za pripravo plan politik na tem svojem področju. Jaz mislim, da je pač to. Nas za javna podjetja tudi velja, vsekakor bi bilo smiselno to čim prej preveriti sekretariatu, da smo izključeni, da v vašem primeru, da pač ste upravičene, ampak načelo vas mislim, da je ustrezno. Zdaj, kar se tiče tujih partnerjev, potem pa, kot smo že povedali, so to lahko torej manjši deli občin oziroma mest, četrtne kraje na vaške skupnosti, lahko so medobčinske uprave v urbanih območjih in pa potem kot partnerji, ki niso mesta, to pa ne morajo biti vodilni partnerji, ampak samo kot projektni partnerji, pa so lahko tudi regije in univerze, ampak v manjši del partnerstva. Omrežje je torej sestavljeno iz vodilnega partnerja, projektnih partnerjev 6 do 9, torej najmanj 7, mora pa vseh partnerjev že pri drugi prijavi, ki so se torej povezali, da bodo sodelovali z nekim skupnim zgodnim izzivom na istem delu. In pa vodilni strokovnjak, predlagati je treba 3 podaje prijave, od tega bomo biti vsaj ena strokovnjakinja. Zdaj, Urbak pravi, da v bazi ni zelo veliko žensk, zato še posebej v bistvu spodbuja k temu, da strokovnjake, ljudi, ki bi bili pomembni, ki so ta profil, spodbuja k temu, da se prijavijo v bazi, očinno da se pač aktivira, da nujno,
da se delujejo potem s slovenskimi partnerji, tudi s tujimi partnerji, pa ni fajne, da se čim več tako nekaj tu prijavljajo v bazo. Ja, zdaj, glavna dokumenta za pomoč pri pripravi prijave sta Terms of Reference, torej pogoj razpisa, in pa Guide to Action Planning Networks, ker so pravna vodila za prvo fazo, kaj se postu potem aktivnosti, kaj pač morate načrtovati v tej prvi fazi. In v bistvu zelo podrobna in uporabna navodila. No? V bistvu zelo veliko podpore ima tudi pripravljena vlada v teh dokumentih. Finančni vir. Skupni najvišji, torej maksimalni proračun akcijskega mreža 750 000 evrov. To je že vključno z prispevkom partnerjev. To je za celotno obdobje, torej za obe fazi. Prispevki partnerjev pa so različni, glede na to, od prihaja, torej ali z bolj ali z manj razvitih regij ali tranzicijskih regij. Pri nas je zahodna kohezijska regija bolj razvita in je sofinanciranje, ki je iz Evropskega sklada za regionalni razvoj 70%, v vzhodni kohezijski regiji pa 85%. Zato tudi ocenjujemo, da je mogoče za vzhodno bolj atraktivno sodelovanje. Potem pa, če imate še partnere Švice in Norveške, Švica v bistvu država sofinancira do 50%, pri norveških partnerjih pa v bistvu z vlastnim prispevkom lahko sodelujejo. Tukaj nekje v pogojih potem tudi piše, da so lahko partnerji od kodrkoli. Torej pač lahko še, da vem, vključite partnerje iz Južne Amerike, če se vam zdi to smiselno, ampak tudi da pač sami financirajo sodelovanje, pač v partnerje vsekako odprt zelo. Da pa poleg tega proračuna celega mreža, je omrežil na voljo še proračun za strokovno podporo. Torej, ta proračun, ki ga izkorišča vodilni strokovnjak, je ločen od proračuna omrežja. Je posebni proračun in znaša 127 000 evrov, kar je po tarifi Urpakt, kjer je, mislim, na dan strokovne podpore 750, 170 dni, od tega 40 dni v prvi fazi. Što se tam ločen pišnete, ampak glavnem ločena sta ta dva budžeta, kar je pač proračun mreža in kar je potem strokovna podpora. In to je, isto ta proračun za strokovno podporo je tako za vodilnega partnerja, kot potem za ad-hoc, vodilnega eksperta, kot potem za ad-hoc eksperte, ki jih pač kasneje vključite po potrebi. Kako najti partnerje? No, o tem smo danes že kar nekaj. Med drugim je sekretariat Urbakt, torej spostavil ta marketplace, ki bo prej rekel, da je rečejo Partner Search Tool, to je glavnem na njihovi spletni strani, ta portal, ki lahko objavite svoje projektne ideje, pogledate, kaj je že tam, ste že kar nekaj idej tam. Za tiste, ki bi vas morda zanimalo sodelovati kot partnerje, te dni potekajo v bistvu info dnevi po vsej Evropi, zdaj smo dobili že od drugih nacionalnih točk še kar dolge sezname različnih projektnih idej. Tako, če bi koga zanimalo, da se priključi, vam tudi skozi veseljem posredujemo, v bistvu je že kar veliko idej izbranih. Na tem Partner Search Toolu, jaz bi se tega točno preverjala, je bila tudi možnost, kjer izrazite zanimanje za vodilnega strokovnjaka. Pomeni, vi vnesete svojo projektno idejo in tam med nami, ki lahko označite, da še, če bi druga katerega strokovnjaka zanimala vaša tema, sodelovanje z nami, da se vam lahko javi. Recimo, da kaj je že po bazi, ali pa tudi če ni in se kasneje če odloči, da se prijavi. In pa ja, nacionalna obok točka, torej mi kot nacionalna obok točka veseljem pomagamo najti partnerje. Ali pa tudi ne, druga partnerska mesta, ki ima tudi že veliko povezavo izkušenj. Zdaj, kaj so neke omenitve? Vsak prijavitelj je lahko samo meni prijavitelj, če se delujete ne kot
ne sodeluje v ogromnih prijavah. Ampak se pripričate, da so se mogoče zavezali vam pa še komu, no, da pač ne bi bilo novinarstvo slučajno varje zaradi nekih takih težav. Potem je treba pa se na druga druga kombinacija partnerjev z bolj manj razvitih regij. Tu je tudi te slide, bomo potem vse poslali. To so tudi vse povezave na tudi zemljevide, kjer vidite, ali je vaš partner v bolj razviti ali manj razviti regij, da lahko razpreverite, kako mora pač to pravo odvesti. In pa ja, prijave, ki bodo imele nove partnerje, to je mesta, ki še nisem bila v tem ali v prejšnjem programskem obdobju, ki še niso bila partneri, veljajo kot newcomers, torej kot novi partneri in bodo prinašala neke nove, neke dodatne točke. Torej ne gre samo na izkušnje stavi, tudi to mogoče fajn, da se koga nove to vključi. Ja, zelo je treba paziti na to, no, kar sem tudi povdarjali, da je geografska pokritost dobra, torej da je res, da je ne gre za neko regionalno ljubosvodno Evropa partnerstvo, v bistvu mora biti čim širše, no, da je pač res ta raznolikost prikazana in pa se to mora biti tudi argumentirano. Zvezi s tem tudi v tem menalo. Vodilnega strokovnjaka, torej ja, ta uva dva za potrebne strokovnjake, prav tako na spletu si lahko pogledate. V njej je 230 trenutno potrebnih strokovnjakov. Eni od njih so že strokovnjaki v določenih urbah in mrežih, ki so pač tečejo, tako da to je tudi treba preveriti, če so pač sploh na voljo. V prijavi treba potem tudi priložiti pismo o nameri vodilnega strokovnjaka, tako da se ne more, ne mogoče, da ga navedete brez nekoga vednosti. Recimo pač mora, da se pripriča, da je res pripravljen sodelovati z vami. Kako poteka izbor? To sem mi bilo že malo detaljno, v glavnem vi predlagate tri vodilne strokovnjake, potem ocenjevalna komisija predlaga enega. In potem je v tem obdobju, torej od junija, ko so mreža potrjena, do takrat, ko se začne izvajanje, predvideni so intervjuji, ki jih vodi sekretariat, skupaj z vami, če ste vodilni partner, da potem vi ste skupaj izberete ustreznega sredinjega strokovnjaka, s katerim potem lahko tudi v drugi fazi sodelujete, če ste pač ne vodili. Vzorec prijavnice in kriterije, to je vse v tem dokumentu. Kako uspešno partnerstvo sestavi pa do zdaj, da ste stavili formalno dokumenta, da so prave prijave. Postopek sam prijave je v bistvu popolnoma na nek način na brez papirja. Oddate prijavnice v tem sistemu Synergy. Zdaj ne vem, kako ste povedali, če je to ful izziv, zdaj so že popravili kot nekaj teh vodičev, kako to poteka. Torej, treba je prek tega sistema oddati prijavo, potem pa še nekaj dokumentov natisniti, podpisati in skenirane poslati po elektronski pošti. V bistvu sta dva koraka potem pri samih prijavi. Ocenjevanje, kot sem povedala, to je v bistvu neučna ocenjevanja komisija. Potem nadzorni odbor se mora biti aktivni predlog. Formalni začetek te faze pa potem 2. septembra 2019. Tukaj da bili kaj na slajdu, so pač koristni viri povezave do vseh teh dokumentov, ki sem jaz naštevala, do vseh teh pač tudi spletnih strani. Potem sekretariat organizira tudi še nekaj webinarjev, ki vam tudi bi naj pomagali pri pripravi prijave. In sicer o tem, kako, to so potem od 7. februarja, 7. marca, 4. aprila, kako pač kupovati partnerstvo, kaj ne bodo aktivnosti v prvi fazi in pa potem priprava proračuna. Skratka, pri vseh teh korakih bi se tudi nekaj poporajnih prestavljenih webinarjev. In pa in podnevi drugih nacionalnih prvak točk, ne vem,
ali pa tam je bilo mogoče zanimivo in tudi nekaj podaljeno te inputne metode, ki bo treba preveriti, da je točno so. Jaz sem tako hodila še pokazati teme. Ni to čisto isto, ja, vidite. Meni je tudi drugo pravno, da se održava, ki je kot
tega včasih samo zgodi, ki pač tu. Mesto, recimo, se pač dejansko se pojavlja dva zadir kot pomeni ima drugega, ne? Ja. Potem se lahko so potežave. Ampak, mislim, to možete vzeti tudi svoje partnerje, ne? Da se da oni tudi te stvari preverijo, ne? Ker se je že zgodilo, tudi se bojim se rekel, se je zgodilo, da pač še bil njegov par prekrat, ki se bi naredi zelo dobritel, ne? Samo to, da se jih par nagledal preveč, kako ne? Mislim, da takoj, kot je bilo tako aplikacija, da bi treba menjati partnerje, ne? To mislim, da bi nekaj, kar je, kar je ravno koristno, tako tak, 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 tak. Celo pač mislim, da je v tem primeru zdaj to izločili te česti mesto pravzaprav. Ja, ne, ne vem, če ne. Lahko znači biti celo, ja, pač pa ne, ja, ja, točno se odloči. Ja. Več, kaj se ravno to, da se gleda na mesto, na primer, primer ja. Snaga, pa snaga pa, da bi ima pa mesta občina. Ja, ja. Tri, jaz, tri, mislim, da tri partnerstva, mesto je, ali ja. Mor, kaj se odloči? Ja. Jaz mislim, da v tem primeru, to je moja razlaga, da sta dve pravni osebi, ker ima pač ločeno, če bi pa dva oddelka mestne občine, pa ne bi šlo, ne, na primer, oziroma tri oddelke mestne občine. Ampak bi vprašal na sekretarijatu, v vsakem primeru. Dejte vprašanje sekretarijatu, zakaj je, zato je recimo Budimpešta se pojavlja z večjimi svojimi, temi svojimi, kaj so področne, kaj imajo, ne, četrtni okroži, ne, in ni bilo nekaj problema, da so različne pravne osebe. Ja. Jaz ne bi kategorijoli prijel, da je to zdaj problem, bom pa tako rekel, oni tudi pogledajo, ker se želijo čim širše mreže mest, oni tudi malo pogledajo in če bo zdaj recimo eno, če bi zdaj Budimpešta dala 10 prijav, ne, sigurno jih ne bojo 10 potrdili, ne, bo pač prej bo to podal den malo pogledal. Če bi bilo tega pač javnih podelja, ne, da bi se nemo, če se reči skušal. Ne, tudi kar je v tem programu odnova, ne? In tudi včasih se tolmača lahko zelo čudna. No? Tako da bi v tem primeru vse predlagal, da se tudi naprej to preveri, a ne? Ker bi se tega dole dali neko mnenje naprej, potem bi se vmežil kje si. Kaj čas je potem je, pa ni, pa ima nekaj koncesijo, pa nima kaj, pa veš kaj potem je, ne? Vzaj pri to svoje nacionalno, da se zelo znači dodaje, potem se ga pilo zbiter. Kakšno vprašanje, ali gremo zdaj na predstavitve projektnih idej? Gremo, no pa gremo. Zdaj, tlele pri prijavi smo dobili iz strani šestih občin oziroma pač potencijalnih partnerjev, prijaviteljev, predloge. Zdaj, eden je zbolj, oziroma... ja, Koper? Ne, Koper se mi je očili javo, pa se vključuje, ker imajo šade in dobijo dobrenje. Okej. Okay. Zdaj, ste že dva manj, se pravi imamo štiri projekte. Kranj je tukaj. Kranj je tukaj, okej. Kolina je tukaj. Ja. Sicer sem jaz naučil na Maribor za več. Aha, Klemen, ti se dobiti zjepi. Ja. Tudi pomošen v studiju. Prosupljes, okej. Okay. Aj pa imamo sam te prijatelje. Ok, najlepo je. Dobro, ja, prav. No pa prosim enega od dvaju, da se opogumi pa gre prvi predstaviti. Lahko to spavljamo. Lahko to. Glavno, ja, Uroš Kovic, mislim Čičan. Zdravo, če je Leško trener iz interdisciplinarne skupine strokovnjakov za pisarno, za urbano prenovo Slovanske sesije Planina. Glavni naš idejni projekt je prenos oziroma izmenjava dobrih praks pri vključevanju javnosti za prenovo teh prenovo oziroma pač neko ureditev javnega prostora. Ne. To je pač tak primer je naš projekt, ki je tudi dobil pač to nagrado Urba v Tallinu, prenova in oživitev Slovanske sesije Planina. Ta Slovanska sesijska planina je največja slovanska sesijska v Kranju, okoli 15.000 prebivalcev. Leta 2015 smo začeli s tem projektom, kako pač vključiti prostor razne lokalne skupnosti, društva in tako naprej, v samo oživitev in prenovo. Izvedli smo več kot 30 delavnic, na teh delavnicah bilo prisotni vsaj 500 različnih ljudi, torej od društev, zavodov, raznih podjetij, krajevne skupnosti,
in ostalega prebivalca v tem občanu, ki živijo tam. Skozi to prakso se, pač mislim, se, pač so se zelo dobri rezultati pokazali. Smo prišli do nekih enih devetih projektov, ne, recimo, pač, ki ta stranska stezka nujno potrebuje. Sedaj te projekte smo prijavili naprej na ta cetrna sredstva, kot, pač, kjer bo zdaj pričakujemo, da bo ta sredstvo odobrena, da bomo lahko te projekte naprej izvajali. In pač, ja, naša ideja je, no, pač, mislim, da bi to prakso, ki se je izkazala predvsem pri nam, tudi naprej pač širili in prenašali. Že imate kakšne partnerstva? To še ne, mislim, da tam sodelava takrat, ko je bila Tavino, ne, pač nekaj, da so bili predvsem nekatera mesta z Mačarske, Sitra, pa Mačarske, se interesiramo, da te pač mislim, da tako da pač se povezali. To pa to za enkrat, ali mislim, da je ok. Ok. Znač, pa pa kar še, še vaša praksa, potem pa se bomo razdelili, mogu se spomeniti. Ja, dobro rečeno, to so predstavnici iz Slavije, smo predstavnici civilne inženirje, mi smo nekaj zelo široko zastavljali živitev mestnih tržnic v Mariboru. Imamo, na primer, več pozitiv, različni, vezano na reus, ekonomno uporabo, tekstilija. Mislim, da se bo prav nekaj drugi so imeli so odkrili lokalne ekonomije, regionalnega sodelovanja, tudi do nekaj pozitivne možnosti. Po mojem lahko nas ogromno teh tem, da se da izmislimo. Ja, da si nam teda, tako da mislim, da nekaj partnerje pa želi tudi med vsi področji, ki še nekaj za prijavljeni sektore, ki je primerljiva s tem, kar je najbolj zgodaj. Zdaj, da smo, v bistvu, ja, prej smo začeli za oživitvijo ene tržnice, to je čisto lokalno, z lokalnim prebivalstvom. Zdaj smo ga pa razširili in povezali z Core Businessom oziroma osnovno dejavnost Snage, mestno občino Maribor, in pa z tržnicami, kateri smo koncesionar. Želeli bi v bistvu na eni strani spodbujamo lokalno kmetijstvo, prodajo lokalnih pridelkov, želimo jih predstavljati na naših tržnicah, hkrati želimo spodbuditi obisk naših tržnic, želimo povezovati na lokalnem območju, torej imamo 6 tržnic, na vseh lokacijah, kjer imamo tržnice, želimo povezovati ljudi, da bi se zbirali na tržnicah, da bi jih začutili za svoje, da bi se tam obdružili, zbirali, nekako srečevali. Po drugi strani pa kot Snaga, kot zbiratelj odpadkov, želimo zmanjšati količino odpadkov v mestu. Želimo osveščevati ljudi, delati na tem na ponovni uporabi, na zbiranju neuporabnega tekstilja in ga na eni strani priti do tega, da bi ga lahko ponovno prodali v nekih trgovinah ponovne uporabe, po drugi strani, da bi ga predelovali za smislu zmanjševanja uporabe plastike in vrečke na tržnici, da bi pač začeli izdelovati neke torbe, vrečke, ki jih prodajali na samih tržnicah. In pa, no, skratka, želeli bi, da, da delamo na vseh 6 lokacijah tržnice, torej ponovna uporaba, manjšanje količine odpadkov in pa povezovanje ljudi v lokalni skupnosti z mestno občino in z mestnimi četrtmi. Hkrati bi pa želeli vzpostaviti mesečne prodaje rabljenih oblačil na tržnicah, tu bi tudi lokacijsko združevali ljudi na tržnicah, tematsko na ta osveščevalni duh bi rekli, ne, ponovna uporaba, ne zavržimo opremo, otroško opremo, otroške oblačila. Glavno tematsko bi na tržnicah organizirali prodajo rabljenih oblačil in opreme. Pa še sam sem zelo mogoče, imamo super še pod vlado, ker smo super zaštartali pač neka civilna privlasti skupaj z javnim podjetjem. Tako da je to bilo nek pilotni projekt, ja pa samo poglobimo znotraj tega mreža, pač ne? V bistvu smo mi začeli iz lokalnega okolja, ker je pač lokalno okolje začutilo, da ta tržnica ne živi, da ni dovolj velike ponudbe na njej, ker je pa seveda to povezano s povraševanjem, smo nekako zbudili ta segment lokalnega prebivalstva,
zdravstva, da začuti in da začne kupovati te tržnice, s tem spodbujamo potrošnjo, spodbujamo obisk, spodbujamo neka druženja. Recimo prebivalci ene mestne četrti so prišli se sami očistiti tržnico, so jo pobarvali, so očistili korita, skupaj z nami smo ga zasadili, tako da v bistvu nekako smo ta vidik druženja začeli spodbujati. Smem samo eno vprašanje, da ste imeli v mislih eno konkretno temo, na katero bi recimo fokusirali se. Ali ste, zdaj ste kuri, spekrat razprli. Bi bilo dobro. Jaz mislim, da bi bilo vsekakor dobro, samo me zanima, če imate že kakšno preferenčno. Fokus bi bilo značevanje v bistvu neodpadne odpadko in srečanje na to temo. Ker je to core business. Ja, okay. Vse to je. Ja. Mogoče, če malo kaj rekel. Jaz ne vidim nujno tako, no. Okay. Zato, ker recimo ravno v primeru čebelje poti se je pokazali, da partneri, ki jih vidite, ne, jih bi morda zanimali samo en del te zgodbe, ki jo vi imate. Ne. Zdaj, ni treba, da je partnerstvo sestavljeno tako, da vsi delamo vse isto. Ne. Lahko naredite vi tudi cikl, kjer v bistvu en partner se fokusira na eno temo, drugi na drugo, tretji na tretjo. Yeah. In potem imate na nacionalnem, na transnacionalnem nivoju, imate pa v bistvu izmenjavo teh izkušenj in v bistvu prenos tega znanja. Zdaj z enim partnerjem boste nekaj razvili, z drugim tretjim. Vsi boste imeli pa na koncu to kot nek skupen rezultat. Vi boste pa za vsak modul nekaj od tega imeli. Zdaj, to je malo bolj intenzivno za vas, ker pomeni, da morate več energije vložiti v to. Yeah. Hočem pa to reči, da ni neizvedljivo. Tako da grejo samo za to, kako boste zastavili partnerstvo. Ne? Tako da, ja, lahko, mislim, verjetno bo treba šest tem, je res malo prehudo. No? Bo treba malo klestati kakšno ven. Ampak, če pridete do treh tem, recimo, ne, bi pa lahko bila kar zmagovalna kombinacija za tako partner, še do dveh. E se, integralni pristop je seveda to, ne, na nek način. Ampak za zgodbo, pa za prodati temo, je pa dobro, da jo v eno povežete. Tudi če je več tem, ampak da se v eno povežete. Zgodba je tržnica, ne, če prav razumem. Ja, da se navezati, no. Ja. Ja, je vprašanje. Tržnica, zgodbi, ja. Vprašanje tržnica. Se kaj mi je dičen? Ali je pa ponovno uporaba, ne, tržnice so že bile, ampak. Ker če pogledate čebelja pot, recimo, ne, čebelja pot je tako narejena, da je povezovalni člen, čebelja pot sama. Ampak znotraj tega imamo ljudi, ki se ukvarjajo z edukacijo otrok v osnovnih šolah na temo čebelarjenja. Potem imate čebelarje kot take, potem imate prodajo produktov, potem imate turistični proizvajalce in tako naprej. Tako da je tudi ogromno nekih modulov, ampak imajo vezni člen, čebelja pot kot produkt. Zdaj, če vi uspete tako narediti svojo tržnico, ne, pa je to to. Če pa ne, ne, pa boste pa mogli se odločiti za eno od teh. Jaz samo hočem vam opcije pokazati, no, ki so, ker je za, kaj je problem? Če se odločite samo za eno temo, boste morda teže nabrali partnerje na kup. To je tista past, ne. Sam v razmišljanju, ne, če v soljenje pameti, ampak v razmisle. Mislim, zelo podobno, ja, zelo podobno se je slišal, da, kako že... Ja. Zelo podobno, sam prebrati, pogledati treba, pa jaz mislim, da bilo dobro pač iz razlikov izpostaviti, no. Mislim, malo podraditi na tem, ne, kot nekaj, kar je že bilo, da bi se nekaj nove, malo nekaj informacija, seveda mora biti.